človeke, da i ti strelnico, ko greš strelnico, daj poveti njim en vic. Tako da, zdaj vam predno začnemo in predno se program kakorkoli začne, neuradno prenašam vic iz bifeja zjutraj na Ptuju vam danes tukaj vasetosti. Vic se začne z besedama dođe cigo. In zdaj, ti dve besedi sta, kadar govorimo o šali in o vicu, nista niti malo sporni. Zato, ker vemo, da se bo nekaj začelo in če se pogovarjamo o šalah in o vicu, vemo, da najbrž nima slabega namena, ker pri vicu se na koncu sprostimo in se nasmejimo in skratka se razveselimo. Ampak, če prideš na primer v oddajo Tarča in rečeš dođe cigo, sta ti dve besedi popolnoma drugi kontekst postavljeni v trenutku. Pa isti sta. Blaste pa postavljeni v tretji kontekst, to pa je bilo v hotelu Kempinski lani poleti, ko je receptor rekel dođe cigo. Veš, ker mi smo edini imeli epidemijo oziroma vojno z nevidnim sovražnikom na ta način, da smo dobili bone, da lahko gremo na dopust. Tega, nobeni drugi vojni tega ni. Da ti dobiš bon, da lahko greš na morje, ob tem, da ti celo leto govorijo, da nikam ne id. In skratko, zdaj pa veš, Slovenci imamo bolj male družine, pa to in to ni bilo dosti teh vaučerov. To si v enem žepu lepo vaučeček prinesel in si rezerviral in si rekel, ker če mi paš tako te Kempinski, ja, te bomo pa vzela en dan pa pol, ker Slovenci imamo v glavnem samo po enega otroka, se pravi dva odrasla bona pa enega otroškega, ker Slovenci vemo, da se deca ne splača, mer. Že z enem imaš toliko dela, kaj se te na... Kaj še reče, imaš dva, te pa enega tja voziš, te pa enega tja, te pa samo voziš, odkar imamo deco, samo vozimo. Zato v Sloveniji velja, zmeraj, ko se dva poročita ali pa ko prijeta skup, ti starši oziroma starejši in izkušenejši rečejo, najprej živi ta potlivota pa deco imela.